Hej, ja spet z vami iz Lidlove vitalnice. Tokrat sem se odpravil na Golico preveriti, če narcise že cvetijo. In ja, cvetijo. Zaenkrat je ful fajn, ker še ni gužve. Verjamem pa, da ko bo ta vlog zunaj, se bo gužva že začela. Tako da pohite, pejte zgodaj zjutraj, pa še mogoče ujamete kakšno jutro brez gužve na vrhu. Zdaj, tisti, ki hodijo v hribe, Golico že dobro poznate, tisti, ki pa ne, pa da vam malo povem. Torej, Golica je gora v Karavankah in je znana po svojih poraščenih planotah z narcisami. To ne pomeni 2-3 narcise, ampak to pomeni kompletna planota, pobeljena narcisa pri narcisi in je zelo, zelo lepo zavideti, plus zelo lepo diši. Večkrat se pogovarjamo z družbo, kaj je lepš, sončni vzhodi ali sončni zahodi. Zdaj, meni barno so mi lepši sončni zahodi, ampak po feelingih so boljši sončni vzhodi. Pa da razložim. Pri sončnih vzhodih še ni polno ljudi in je večja verjetnost, da boš sam na lokaciji. Drugo je pa to, da se narava prebuja in je ta občutek res nekaj posebnega. Sam, če poslušaš te ptičke, vse žvrguli, vse se prebuja, ne vem, da nek poseben feeling. No. Kaj pa je vam ljubše? Dajte napisati mogoče v komentar, pa da vidimo, kakšen procent ljudi je bolj za sončne vzhode, pa koliko vas je bolj za sončne zahode. Me res zanima. V krajšem predihu sem se počasi odpravil v dolino. Narcise bodo cvetele še naslednjih 10 do 14 dni. Če bi radi to videli na lastne oči, priporočam, da gledate v tem času. Je pa planinska narcisa zavarovana rastlinska vrsta, tako da ravno kakšnega šopka ne bomo delali, ker je trganje prepovedano. To je to za danes, uživajte v razgledih in se vidimo naslednji mesec. Čau!